skupaj vas iz srca lepo pozdravljam in tudi druge narode, ki tukaj živijo. Dragi Slovenci, ste videli, kako me je ta starejša mamica, sigurno kar 70 let, k sebi stisnila in solze dala. Dragi Slovenci, izgleda, da bomo dali vsi Slovenci solze. Verjamte si, danas sem glive delo bral v tem komunističkem časopisu, ko so me poklicali ta, brano sem se, nisem htio iti na uredništvo dela v Ljubljano, te več sve besede so obrni, tako so napisali, češ da Kramberger ni normalen. Postavili su kuća na komuniste naprej, naš delavce, kandidat za delavce, za kmeta, za reveža in su nas ponižali. To pomeni da še komunisti naprej hočejo monopol nad nami, da še naprej za njih delamo, da še nas naprej iskoričavljaju. Ta mamica ni dala za stojen saus. Dragi Slovenci, verjamte mi, tako hudo, ko bo zdaj slovenske narodo šlo, mu nikoli ni šlo, ko ne mu šlo. Toliko revežov, ko bo izdaj, jih nikoli ni bilo, in toliko bogatašov, ko bo izdaj, jih nikoli ni bilo. Hudi časi se bližajo našem slovenskem narodu. Potem vam povem, zakaj sem kandidiral za predsednika. Da bi pokušal to oblažiti. Če bi prišel na predsednika slovenskega naroda, da bi se boril za kmeta, za delavnega človeka, za starega človeka, za invalide, za otroke, dragi Slovenci. Nišče drugi se ne more boriti, kot samo Kramberger, ki je v štali pri kmetu Gorasu, ki je v Nemčiji ulice cisto, ki je skozi življenje dal in postal strokovnjak za dializo v Evropi in potem tudi 8 knjig napisal v eno leto. Zato je škoda, dragi Slovenci, da mu to skozi spustili. Vi ste videli danas statistiko, je Kramberger skoro čist na zadnjem. Kuća ne čisto gori. Ste videli, slovenski narod je ponoreo. Celem svetu komunizem propada. Pogledajte, od Rumunije, od Mađarske, edino Sloveniji, v Jugoslaviji, v Albaniji se še hoče na stolice. Držijo se stolice, dragi Slovenci, ko pijam plota. Pogledajte tudi pri vas. Te ceste okrog po vasej, niz, gdje komunisti stanujejo, imajo asfalt, gdje pa kmet pa delave stanuje, pa se lahko po tistem prahi vozi. Pogledajte si vaše ceste okrog, dragi Slovenci. Vidite in tako se bo naprej dogajalo. Zato vas še iz srca enkrat prosim, 8. april, idite na volitve, škoda bi bilo vi kmetje in delavci, če ne bi šli. Ker vi ste moji volilci, akademiki, profesori, komunisti mene ne bodo volili, zato ker se mene bojijo, ker se borim za boljše življenje, za boljše plače. Samo pogledajte en primer pri nas v Sloveniji. Kardel Pepca ima 26 milijard mesečno penzijo. Ena mamica, ki ima 3-4 otroke, pa ima 3 milijarde in mora s 3 otrokami priti eno bogo malo stanovanje. Ona ima vilo. Zato sem rekel, ne samo njej, zato pa komunisti pišejo proti meni slabo, ker se bojijo. Ne samo njej, bomo vilo vzeli v kraj, 3 milijarde bomo postili, oni denar bomo dali za otroke in 2 žaklja krupira, naj baba dela. Odkrito vam povem, velikanska krivica se dogaja našem slovenskem narodu. Evo to je, vidite, ni enostavno. Kramberger se bo boril za svakega človeka posameznega. Tudi vam povem glede vojske. Mi damo 40% za vojsko. In še mislim, da je 45%. Za zdravstvo damo samo 2%. Poglejte, za ubiti človeka je denar, temveč za človeka rešiti za boljšo bodočnost, pa ni denarja. Tudi edino Kramberger se bori proti temu, da ne bi bilo vojske, da bi samo imeli močno policijo, ali pa samo 20% vojske. Oni denar pa bi dali za boljše življenje naši otrok, dragi Slovenci in naši mamic. Vi si govorijo danas splave, vidite, da ne sme splave, ne sme ono. Dragi Slovenci, jaz se mislim, da ne smejo politike odločati, da bo si ženska hlače dol stekla, pa gor oblekla. Teveč sama mora odločati svojim življenjem. Teveč politika mora omogočiti stanovanje, boljši pogoji za otroka, za kupovanje, za šolske stvari, za obleke. Danas ena mamica, če ima 3 otroke, ona je sužna otrok, sužna slovenskega naroda, ne bi izumro. Ne more iti ne na morje, ne na dopust. Zakaj ne bi te mamici dali, ki ima enega otroka, ki rodi 5 let porodniškega, vse boljše cenej, boljše pogoje za življenje, potem slovenski ne bi narod izumro. Ker če bo tak naprej šlo, bomo mi Slovenci ko Indijanci, tam pa tam še bo kjerega Slovenca lahko videli. Dragi Slovenci, da to se Kramberger bori, on tito vam povem, magari življenje dan. Mogoče se že vidi, da se že čisto je črpljen. Kres 50 nastopov sem že imel. Danas imam 3 nastope. Po 3 nastope kosilo, če imam 2 krat v celem mesecu, če sem imel kosilo.
Trikrat će se spol postali na vladno postali, vodi s tim. Dragi Slovenci, oni komunisti koji imaju da narod države se vozio za automobilima, cele vlade po općina, sve su komunisti, njima je lako, dragi Slovenci. I povijete, ja se sam kres 500 milijard, veste kada kres 500 milijard sam financirao iz svojega žepa, ki se ga v Nemčiji 25 let teško zaslužio, te već to žrtvujem za slovenski narod. O te me zelo grozno boli, či berem te komunističke cajtinge ko danas delo, da prikažejo Kramegera. Ste videli, najslabšu sliku su dali kupce, delo bote videli. Najbolj češ kak je Koštrav, kak je Krameger, da ni sposobe da narod vodi. Sebe se komunisti bojijo, ker sem obljubo in povem še tu, enkrat svi komunisti došafljali s krampami in lopate. Zdaj so se kmete mantrali potem po komunisti. To je in obljubim. In to se oni bojijo. Zato pa delajo vse proti, da mi delavni ljudje, kmetje, reveži, ne bi zmagali. Moramo zmagati. Poglejte danas koliko je tu ljudi. Idite pogledajte koliko... Ne boji tako smotan, sve nis tako ne umem. Evo te enko, nisem malo nordjela. Dragi Slovenci, pogledajte či pide Kučan. On ima po 120 ljudi samo. Bodi bolj pametni, prosim. Kada nije sram, čuješ kak si butaste. Evo enega komunista, se nordila sem, komunisti postavili samo toliko, da bi nerviral tu, da bi publika. Vidite, to so tisti naši, ki so proti delavno človeku, ki ni normalen. To so komunisti butasti, pogledajte ga samo tam naprej. Evo, dragi Slovenci, uglavnom vam povem, Kramegar se bo brio za kmeta in delavčeka. In bomo tudi zmagali. Či ne do te liste, ki je uničili na volitva, to je druga stvar. Drugač, mi delavni ljudje, kmetje, garantiram, da bomo zmagali, moremo zmagati. Vse slovenski narod še nikoli nije imel svobodne države. Še nikoli nismo imeli svoje države. Stalo smo bili sužni pod Austro-Ogarsko Italijo. Dragi Slovenci, odkrito vam povem, borio se bom do zadnjega. Evo, pravi tu takšni butlan, pa ga to ne zvi tako komunisti. Evo, dragi Slovenci, odkrito vam povem, da to pa treba 8. april. Dobro paziti koga bote volili. Kučan nije slab človek, te već Kučan je dobar človek, te već on je komunist, če bote njega volili, bote spet komuniste volili, spet bote komuniste na vladi imeli. Dobro si premisle, dragi Slovenci, samo Kramberger lako reši ta slovenski narod. No, beden drugi. Te već izgledi so, ker delajo vse mogočno proti, da ne bomo zmagali. Samo za to se pazite. Vi budete odločni, kdo bo oče slovenskega naroda. Kdo bo ta narod poveo v Evropo. Sigurno komunisti, ne? Oni se spet združijo dol v Srbijo, v Bosno, češ, da bi neki kongres naredili. Te već pogledajte, eden mi je rekel, Kramegar, ti imaš avto nemško registracijo. Ja mislim, da je predsednik, bodoči predsednik, boljši da ima nemško registracijo, pa je že v Evropi, kakor beograjsko registracijo v Turčiji. Bože boljši da narod. Tudi jaz sem bil do zadnjega, zdaj sem 1 milijon mark podaril srpske narodu. Aparate za dializo in zdravila. Do zadnjega sem bil za bratstvo jedinstvo. Te vecaj, ki so nas blokirali gospodarstvo in so nam vrgli pod kolena vse mogoče, da slovenski narod bi mogel na kolene spet biti sužen, pa naprej. Evo vidite, blokirali so nas gospodarsko, a zahtevajo pa denar, da jim mi pomagamo za nerazvite za Srbijo. Dragi Slovenci, to je gli tako, ki te tvoja žena kurva z Bosancom, o te ne moreš rad met in še moreš ljubiti. Evo si videli, dragi Slovenci, ne bo to šlo, zato pa sem jaz, da svobodne volitve. In ne bi narod odločil, kdo je za Jugoslavijo, kdo je za svobodno Slovenijo, slovensko državo. Naj narod odloči, ne Kučan, ne Kopit, ne Dolant, noben drugi, kak ljudstvo mora odločiti sudbino svojega naroda. Evo ste videli tudi glede Evropo, tudi naj narod odloči in glede vojske. Zato vam povem, to se bom boril do zadnjega, koliko bom lahko. Tudi govorijo Češ Kramegar, on Kramegar nema šole. Profesor dr. Trstenjak je rekel, Kramegar, vi ste napisal 8 knjig. In vi ste človek, ki se vsaki par tisoč let narodi. Je rekel, vi nemate šol, se strokovnjak postal za dializo. Vidite, Kramegar ni tak butast, kot oni, ki so morali iti šolo, ker jim Bog ni talenta dal. Meni tega ni potrebno. Evo, tudi mi vemo, da imamo komunističko šolo v Kumrovcu. Greš 3 mesece v tečaj, si diplomiran pravnik. Greš 2 meseca v tečaj, si pravnik. Če pa greš 1 mesec, pa si lahko sekretar partije. To je gospodarska šola v Kumrovcu. Potem nas mora vrag zeti našo gospodarstvo. In to ne upa nobeden reč.
pa vam povem, Krambeger se ne boji, magari življenje da, magari ga ubijajo, ker bo dal življenje za naš narod, za boljše življenje našega naroda. Ostala bo zgodovina, da je bil en človek, ki se boril za kmeta, za reveža, za delavca. Odkrito vam povem, oni trije, ko so kandidati, ki so sami profesori, inženjeri, se ne bodo za vas borili, oni se borili za njihov stoj, za njihove kolege, a za vas delavce sigurno ne. Spet bote sužni, potlačeni. Zato imate zdaj priliko 8. aprila odločiti, bo Krambeger oče slovenskega naroda ne bo. Evo ste videli, dragi Slovenci, mi bi se lahko to pogovarjali 5-6 dni pa še več. Tudi pravijo Češ, Krambeger nema šol, to sem že podvijel. Poglejte, Krambeger lahko po 2-3 uri govori, niti ene besede napisane. Poglejte komunista, 3-4 besede pa ga že umantra. Ker je potem bolj pametno? Dragi Slovenci, tudi glede opice. To so se malo ustavili, ali prej čas pa so zmiraj po časopisi vlačili to mojo opico. Jaz sem za to opico imel zraven, ki sem več knjig prodal, da sem lahko več bolanim otrokom pomagal. In vidite, nikoli ne bom pozabil tega slučaja v Ljubljani. Pred Prešernovim spomenikom se prodajo knjige, je prišla ena mamica z otrokom 4,5 leta starim. Glavo je imel prevezano in pravi mamica, moj sinek bo mogel umret, ker ima raka, in nemajo aparata v Ljubljani na kliničnem centru, da bi mu lahko življenje rešili. Isti moment se oba sta pokleknila dol, otroko so solze dol tekle, nisem ga mogel v kraj dobiti od nog, kako me za nogo držal. Mene so solze polile, isti moment sem šel v banko, podigo 10,000 mark, nesel v bolnico, kupili so aparat, otroko so življenje rešili. Je to naredil Kučan, je naredil Kjeri komunist, je naredil Kopit, je naredil Dolanc, Kardel Pepca, nobeden ni naredil, samo Krambeger, evo, on vidim povem, zato treba biti Krambeger oče slovenskega naroda. Srce, srce mora imeti. In tudi pogledajte, če bo Krambeger potoval v Evropo. Pravijo Češ, kaj dorekli Amerikanci in Rusi. Jaz govorim več jezikov, ne samo srpski, da okučam. Dragi Slovenci, vam odkrito povem, če bo Krambeger šel v Evropo in bo prišel tudi v Ameriko, mi dobro vemo Tito, ko je potoval. On je imel bele rukavice, zlate prstane, 3 avione so ga spremljali, ladja ga spremljala. In baba bila zritana, dole, predi, zadi, gori, ko je prišel v Ameriko, Amerikanci so se prestrašili, kaki bogataš pride. Ja bom prišel lepo ponižno in bom prosil Amerikance in Busha, bo rekel, veš kaj, mi slovenski narod, smo mali narod, na varnosti izumiranja, komunisti so nas glodali 45 let, zdaj je Ivan Krambeger, ta narod osvobodil, pomaga nam. Polno torbo denarja, rastalali mu med narod, potem bo narod dobro živel, prej pa je Tito dobro živel. Tudi Krambeger, ko bo predsednik, zakaj ne bi mogel tukaj imeti en teden ali pa en dan, eno odprto uradno ure celi dan, da bi lahko prišli i kmetje, i delavci, i reveži kmen in bi se potožili, kakve probleme imamo. Danas pogledajte našega stanovnika, roko v žep, lampna buhne ven, malo beru se popravi, gre v tovarno direktoru, malo pogleda se jej pa napije, pa gre domov. Hvala za takega predsednika. Evo in tudi je on šolan. Tudi on je šolan človek, dragi Slovenci, tudi on je šolan, vidite, in je tak. Tako da nije šola vse. More, normalno, da ne more biti en predsednik, neki čisto butaste. Evo, on ne more biti predsednik, pa on drugi tam. To je čisto normalno. Ker si bi to predsednik, ki bili, to je čisto razumljivo. Dragi Slovenci, ki je tudi predsednik ene države, on nije sam. On ima tudi svoje savjetnike, ima svoje šolane ljudi okrog, ki pomagajo to voditi. Tedež predsednik mora imeti ideje, misli in voljo do naroda in pravičen mora biti do svakega človeka. E, to je Ivan Krambeger, sigurno in garantiran. Ker Krambeger, daj malo smiriti, čuješ, daj se malo. Če si glib bolan, pa si invalid, potem se glavi bolj pametno. Evo, dragi Slovenci, vidite, on ne razume, kaj je komunizem, pa to niš, si se pa napil. Dragi Slovenci, zelo se veseli, da vas toliko ljudi prišlo. Vse pogledajte, odkrito vam povem, bo zmaga naše stranke, mislim, nas delavni ljudi. Vse pravi, to je nemogoče biti. Zdaj oni statistike delajo, Češ, Krambeger ima, Maribor je bilo večero statistika prečerašnjim. Kučan je bil 65, Pučnik 30, Krambeger pa 0,001%. To je izgleda, da niti moja žena ne bi mene volila. Videli, to je samo propaganda,
To je samo propaganda proti Krambegerju, proti delavnem človeku. Oni bi pač na vsake način radi imeli delavce spet dol poklačene. Teveč upam, da bote prišli k sebi, da bote dobro razmišljali, resnično, zdaj obljubljajo vse. Se gledali zadnjič po televiziji, kaj je Smole govoril. Ko sem mu rekel, Božičnik, kaj lažeš, 45 let niste mogli problema rešiti, zdaj bote rešili, ki je vse do kraja propadlo. Svideli, to je samo zato, ker se borijo za svoje stolice. Se tudi na edino pri vas mora pohvaliti policijo, tudi občino, tu nisem imel težav, drugač pa imam grozne težave. Po vseh te občina, idite na Štajersko, pogledajte. Tam v Lenartu mi je ena mamica stara rekla, na okno, kje sem koz okno gledala, ki sem penziji, so mi šli komunista kuča na gor na lepli. Prej sem ga prede gledala, zdaj še ga moram vraga zadnji gledati. Evo, dragi Slovenci, tudi so nasilno. Edino tu se mi dopadne, niti enega plakata nisem videl. Tudi moje plakate niso dol strgali. Hvala komunali, hvala vsem skupaj, posebno tudi policiji. Policijo zelo spoštujem. Rekl sem, ko bom predsednik, policija bo dobila mesto zvezde, Lipov list, zvezdo bo prodali Miloševiću, Srba naj plačajo. Oni imajo radi zvezde. Tako da bom malo rešil. Dragi Slovenci, danes je sobota, ki ne bom vas dosti držal. Malo prosim, smiri se, zdaj malo pametno bodi. Če ne pa pride policija, naj te odpela malo nekam. Bodi malo. Dragi, vem, da je malo butaste, to vem, samo Bog pomaga. Dragi Slovenci, evo še enkrat vas prosim za 8. april. 8. april bo najbolj odločen za slovenski narod. Bo izumiral ta narod ali bo ta narod enkrat imel svojo državo, ker še nikoli nismo imeli svoje države. Ko sem že rekel, mi smo zmire, ki so nas drugi vodili in smo mi zelo lahko mišljali. Slovenci tudi nemamo pravega politika. Evo v Nemčiji profesor doktor Krupp je rekel, Kramberger, vi ste edini govornik v tem slovenskem narodu. Pogledajte Kučana, ko govori, ali pa Pučnik. Komunisti Beogradu, komunisti, odišli smo. Dragi Slovenci, niti ene nema, niti naglaska. Imajo tisto partijsko šolo, tisto 3 mesece, tam so se naučili tisto šablonsko, temveč na ljudsko skrenet levo desno, ima samo Kramberger. Evo je tudi ne samo Kramberger, kaj govori, temveč bo tudi obljubo. Zato vam povem, kakšni si gospodar pri svoji hiši, taki si gospodar svojega naroda. Poglejte, jaz sem si gostilno sam naredil s svojimi rokami 16 let. Muzeje, avtomobil, milijarde podaril. To znači, če sem bil sposoben za sebe in še par vikendov. Evo, če sem bil sposoben za sebe, bom tudi sposoben za narod, da bo dobro živel. Kaj pa so drugi naredili, naj pokažejo, kaj imajo. Popolnoma nič. Dragi Slovenci, tudi se zelo veseli, moja žena največ žrtvuje. Daj ga prosim ta potegni jedan, daj ga prosim jedan ta potegni, ki mi malo bodi kulturno. Dragi Slovenci, tudi vam povem glede moja žene. Evo, ona je rodila 3 otroka in zdaj je spet noseča. Pogledajte, potem če mu tako naprej šlo, da predsednik že šiba, potem bote še vi šibali, pa slovenski narod ne bo izumro. Takega predsednika treba, pa ne one šlitega, ki nič ne mre več. Tudi vam povem, pogledajte, moja žena je bila stara 14 let, je že imela 2 otročička. In so mi tam v eni vasi rekli, tam je ena deklica, ki je prvega otroka rodila, ki jo je en posilo. Ma 2 otročička, nemajo ne elektrike v hiši, ne vode, eno malici prači živi z staro mamico. Ko sem šel to, sem pošel obiskat, da pogledam te otroke, videl sem notri v enem korbe, ko slamnatnem, in slami, en otrok je imel glavico na eno stran, drugi je imel na drugo stran in ona je na šamrli sedela in solze polivala po tem malim otročičkom. Men se je smilila, isti moment se rekel, deklica, spakuj skupaj te otročičke, skorbe ko vred, daj v avto, jaz bom te rešil, bom te poročil, da bo srečna. In sva 19 let poročena, se niti enkrat skregala, še potem enega otroka rodila. Še bi kjer to drugi naredil, naj dokaže en komunist, da je imel toliko srca, da je to naredil. In mi ni potrebno, ki se bil multimilijoner, ki bi se lahko najlepšo babo poiskal, ne vem kaj, vidite, dragi Slovenci, srce, duše, to je največje bogatstvo in to ne bote nikoli pri nobenem predsedniku več najdete kot Kramberger. Zato tudi pogledajte, jaz sem dal te 2 prsta v kraj odmrznuti. Ko sem bil otrok star 8 let, drugo svetovno vojno, ko sem videl, kako se drugega ubijajo. Kot otrok sem rekel, zakaj bi mogel ubiti na oni strani človeka, če mi nikoli nič ni naredil. Zakaj bi ga mogel streliti? On ima mogočno otroke, ima družino, vidite, želi srečno živeti in jaz ga moram ubiti zaradi 2-3 politike. In to sem tudi proti, vidite, kot predsednik enega naroda. Če on tako misli, potem misli dobro za narod. Evo, to sem bil žrtev za tega, ki ne bi šel v vojsko. Temveč potem me je srpska vojska poklicala, 2 leti sem krupir lupo komutec.
Evo zavite, drage Slovenci, sedaj ti se mogli, ja nisem mogli. Vidite, drage Slovenci, mi bi se lahko dolgo pogovarjali. Zelo zanimljivo, tudi jutri bo te brali v časopisu. Či bo kaj, verovatno tak ne bo, ker nočejo sporočati od Kramergerov, čisto nič. Sigurno je okrog 2000 ljudi v tem malem mestu in to soboto, prej povdne, ki imajo drugega dela, te več poslušajo Kramergera, kaj se bo zgodilo s tem narodom. Odkrito vam povem, v Nemčiji sem bil gori pred eni gospe, ki mi je šlogala karte. Je, in ta šloga karte tem ličim politikom, Willy Brandtu, Šmidu pa tem, Krajsken. In tudi jaz sem šel te gospe, kot delavec. Plačal sem mogel 100 mark, to je bil veliki denar. V delavski obleki sem šel, doj sem se sel pred njo in je rekla, vi bote še enkrat predsednik enega naroda in ta narod bote rešil prelivanja krvi. Jaz sem se babnici iz srca smijal, tisto krat sem čisto ulice v Duisburgu in kanale. In pogledajte danas, v Titovem velenju sem bil, 10 000 ljudi je bilo. Evo vse posolke pride, masa ljudi, potem pa komunisti pišejo po cajtnega, češ, da Kramerger ima 0,0% in da ni sposoben in da bo predsednik. In mi prikažejo v najslabši sliki, najslabšo sliko, kaj lahko naredijo, prikažejo cajtnega, da bi potem vi brali, da bi videli, češ, takrat sem predsednik, ni simpatičen. Te več ne gledajte po lase, ker bo mene volil moja lase, ne želim biti predsednik. Notrešnost, dušo, srce, ljubezen do človeka, to trebate, potem bomo zmagali. Jezus je imel dolge lasi, Prešern je imel dolge lasi, pa spoštujemo. Zdaj, lasi vas naj ne motijo, dragi Slovenci. Odkrito vam povem, zato vas odkrito povem, veliko se bom boril za slovenski narod. Dobom vse za slovenski narod, za boljše življenje tega naroda. Zato še vas enkrat prosim, 8. april, posebno mamice, še enkrat vam povem, Kuča ni slab človek, teveč komunist je, on je komunist, on ima partijsko knjižico, jaz imam Boga v žepu, on pa partijsko knjižico. Če hočete komunista, če hočete naprej, da vam gloda po stolici, potem ga lahko izvolite. Ker pozadnji ima komuniste, spet bo isto sranje, samo drugo pakovanje. Evo, drage Slovenci, zaenkrat bomo končali, želim vam srečno na delo, boril se bom, nisem dosti nič obljubil. Nema, kjer kaj obljubila, ta laže, hudi časi se nadbližajo, dol bom vse od sebe, da bom z domce bogate spet spravo sem na to zemljo, ki je mati rodila. Kmetam bom pomagal, tisto zemljo, ki so kmetam vzeli, da spet vrnejo nazaj, potem tudi za vero, šoli bomo ven, da ne bomo več učili predvojaško zaobijati, temveč bomo otroka vzgajali, kako treba je spoštovati starše in mamice in svoje bližnje. In tudi bomo dali ven tisti srpski jezik, ki se otroci morajo učiti. Zakaj se Srbi ne učijo slovenski, a mi slavni narod, izkoriščen narod, bi se morali njihovega jezika vziti. In to potem pravica. Evo, drage Slovenci, še enkrat vam iz srca hvala. Tudi vam moram povedati, knjige se napisal 8 knjig. Evo, 8 knjig se napisal. Evo, to je knjiga, kaj mora človek narediti, da postane srečen. V te knjigi bote prebrali notri, to je profesor, doktor Šuštar napisal predgovor, Načkov. In je napisal, in je prebral to knjigo, je rekel, to je knjiga, ki bi jo trebal svaki človek prebrati. V Ljubljani ne bom nikoli pozabil, enega sina, od sin, enega komunista je prišel k meni. Je rekel, doma ne verjamemo nič, ne Boga popolnoma nič. Samo se kregamo, je rekel, začel sem alkohol, začel sem piti okrog, po gostilna hodim, hašič, ko sem to vašo knjigo prebral, zdaj vem, da človek ima i dušo, ima notrešno bogatstvo, ne samo telo, temveč notre, ki še več vredno. Kaj ti pomaga, drage Slovenci, lepa baba našminkana, zrihtana, pa če se ti z bosancom kurva. In kaj ti pomaga, če jutri ajc dobiš, pa se čohleš. Boljši debelo babnico meti, ki je poštena, zvesta, ki ima ljubezn notri, ki lahko ljubi celo družino. Evo, to je knjiga, kjer je knjigo zel. Evo taka rimna, teži pravi zmotan komunist. Evo to ima tudi, mamica išče izgubljenega sina. To opisuje tudi, kako je ena mamica ubila otroka 5-letnega, iz njega žajfo skuhala, sekiro ga skup zasekala, zato ker je videl ta otrok, kako se je ona z enim skrivačom, z enim partizanom skrivala, ki ne bi vem povedal vasi. Vide, in ta mamica je potem dala življenje, mislim, ta otrok je mogel življenje dati, in ona je imela 5 otrok, vsi 5 otrok se v ene leto ponesrečilo. Vidite, nadnaravna kazen. Potem pa je knjiga o zdravju, kaj je o zdravstvu, ki se je napisal. To so zdaj 3 nove knjige, ki tukaj pri vas niso bile prodane.
to danas i prvič tukaj imam, Kramberger knjig več ne bo prodajal, če bom zmagal, smo srečni, če pa ne bom zmagal, bom napustil našo lepo Slovenijo. Samo zato, ker ne bom mogel gledati obrazov v oči, kako bote trpeli, kako bo hudo šlo. Te več zdaj imate priliko, samo zdaj, odkrito vam povem, pogledajte, Bog hoče, če mogoče vi nočete, ker drugače mislite o meni, škoda bi bilo, pogledajte, celi mesec in pol niti enkrat nije dešal. Če bi dešal, ne bi toliko ljudi bilo, ne bi zmagali. Bog drži z nami, to je tudi rekel ljubljanski nadškof in Kramberger škof v Mariboru. Je rekel resnično, odkot vam tista moč, ki noč pa dan delate za narod, nič ne jejte, nič ne spite in da niste bolani in da zdržite. Vidite, Bog je res na naši strani. V Ljubljani sem bil tam pri Kamniku, je ena velika črna magla šla proti meni, obrnem se prema Bogu, se rekel, ljubi Bog, pošli prema komunistom. Evo, Ljubljana, magla je šla prema Ljubljani, v Ljubljani je šel dež po komunista, meni pa sonce svetlo. To znači, Bog je z nami. Evo, vsem skupaj hvala lepa, kjer hoče te knjige kupiti, lahko tu pri tem gospodu knjige kupite, potem tam pri ona avtomobilu knjige kupite. Denar pa bo šel v Kamnik za enega malega otročička, ki je invalid za vozek. Za vozek zbiramo ta denar in bomo dali za tega malega otroka. In srca vam hvala, ki ste prišli. Še enkrat vas prosim, v vašem imenu, v imenu vaših otrok, v imenu vaših mamic, dajte voliti Ivana Krambergera, očeta slovenskega naroda, ki bo narod zapelil na pravo pot. Verjamte mi, slabši ko zdaj ne more iti in še zmeraj lahko zamenjate. Kramberger ni kot Tito, ki je umrl, da so ga stolico vred pokopali. Stolica je še ostala, on pa je sprhnil. To meni ni potrebno. Ko sem rekel, da mu slovenski narod rešil, na pravo pot končam. Potem vam tudi povem, zakaj sem sploh kandidiral. Sanjal sem po noči, pred dvema mesecima, kako naš slovenski narod kolajo, kako ta narod trpi. In sem se zbudil in sem rekel ženi, draga žena, ja bom kandidiral za predsednika slovenskega naroda, za očeta slovenskega naroda. Sem rekel, Bog mi je dal znak in sem šel isti dan, delala smo ženo program, ki delam brez kakega štaba, delamo vse sami. In isti dan sem šel v Čakovec in sem dal natiskati 50.000 plakatov. In sem potem po celi Sloveniji sam zalepil. To bo edini predsednik na svetu, ki sam plakate lepi, sam financira, sam dela pred propagando, vse mogočno sam dela, vidite. To je edini kandidat na svetu in to se nikoli več nobeni državi ne zbudilo. In tako bo Slovenija po celem svetu poznana. In srca vam hvala vsem narodom, ki tukaj živite. Vsi imate pravico živeti, tudi Bosanci. Bosanci brez vizuma, a Srbi vi pa vizum na vas kontroliram, koliko je, da mi ne bojte sranja delali. In zadnjice bil dole, kot je aerodrom, dole od Krškega naprej, tisto mesto, sem bil tam in tam so mi Srbi grozili, da do me ubili, da ne bom živi prišel iz tistega mesta. In sem rekel, zdaj moraš biti bolj pametni kot oni. Oni so mislili, ki malo se pelo prema Krškem, jaz pa sem jih zajebil, pa sem šel prema Hrvačke, pa dol okrog. Vidite, kako lahko Srba zajebeš, če imaš glavo. Samo z glavo treba želati. Evo, dragi studenci, vsem skupaj hvala lepa, ne berite dela. Delo to je komunističke cajtnge, ki so proti delavcu, proti kmetu, proti revežu. Danas ga kupce preberte, solze do vam šlej, kako so krivično proti men pisali. Ove sve kandidate so spraševali po pol strani, mene pa samo toliko. In kaj je še, to je narobe napisal, češ da Kramberger ni normalen. Sramota za komunističke cajtnge, še malo pa do kurbe šaflale, to vam povem. Evo vse skupaj, hvala lepa, ker bo kupil knjige, jaz jo podpišem, denar bo šel za otroke, tukaj dobite knjige in tudi dobite, še to vam povem, daj ne si tam prosim, dajte mi gospodo. Evo tudi to še vam povem, organizirali smo ljudsko stranko. Da jaz vam povem, Kramberger je proti strankam. Zakaj je proti strankam? Mi vemo, da se navadno dva moška pa ena ženska in pravijo, evo stranka, on bo predsednik, on podpredsednik. In to stranko sem samo zato naredil, ne bo prijavljen na sodiču, že imam 10.000 prijavnic. Temveč samo zato, če bomo izvoljen od ljudstva, če bomo to srečo imeli, da na komunisti ne do to zasukljene. Potem, da imamo eno rezervo, da nas to stranka, ta ljudstvo obrani, da potem lahko vladamo. Drugače bo to hudi časi, Kramberger proti toliko komunistom ne bi bilo lahko. Tudi to še vam, to lahko te formulare dobite, otroci vi razstavljajte okrog. Evo okrog, talajte okrog. Ker bo talo nekaj dobi. Dajte okrog, razstavljajte tam, ide gorno, gorno stran. Potem lahko pošljete po pošti, ali pa tukaj dajte pri šoferu, ali pa tudi ja še bom tudi tu stal. Evo še eno besedo, potem okočali. Glede žensk, pogledajte, mi vsi vemo, največja sužnost je ženska na tej zemlji, še bolj kot živali.
pogledajte, ona mora delati, posebno kmečka žena, tudi delavska žena, za družino, kupovati, deci vleže na kauč, cajt ga bere, baš ga briga. In det mo, baba dela od jutra do večera. Pogledajte, dan žena, prej povdni še det rože prinese, popovdni pa det pijan kokanon, da baba dela za njega prej kot gol. Dragi Slovenci, zato se bom tudi, pogledajte, v parlamentu, niti ena ženska notri ni, samo moški. Ni to sramota, tudi ženske so pametne, te več jih ponižamo, stalno jih dol klačimo, izkoriščavljamo. Žrtve so ženske naroda, žrtve moški, odkrito vam povem. In treba to spremeniti, tudi to se bom boril. Za ženske se bom boril, ker tudi za službe najslabše delo mora delati. Čistilke, hajzle pucati, si vidi kjerega moškega. Tudi priznanje, avnojsko priznanje, potem znate srebrno zvezdo, Kidričevo priznanje, te medalje. Se že čuli, da je kjera čistilka dobila, je kjera mamica kmečka dobila, samo komunisti so se gore talali, kurbe, sem se takljel. Evo, to se bom boril, tu za naše mamice, za naše ženske. Hvala vam lepa, srečno soboto, evo, 8. april, bomo videli, kdo je zmagal. Bog daj, da bi delavni človek, kmet, revež, enkrat bil osvobojen od komunizma. Hvala vam, najlepša hvala, na svidenje, Bog vas živi, hvala lepa.